Kljub neodločenemu rezultatu je bil včerajšnji obračun med Domžalami in Koprom nedvomno izredno težka preizkušnja, tako za domačo ekipo kot tudi gostujoče Kozličke, ki so v prvem polčasu morali zasesti predvsem obrambno držo. Junak prvih 45 minut igre je bil tako nedvomno koprski vratar Vjekoslav Tomić, ki se je izkazal s kar nekaj vrhunskimi obrambami, so pa Koprčani v prvem delu prikazali tudi nekaj vidnejših priložnosti za zadetek. V drugi polčas sta obe ekipi vstopili bistveno bolj napadalno. Najprej so z zadetkom Gabra Dobrovoljca povedli Domžalčani, na kar so se prebudili tudi v koprskem moštvu. Sjajna akcija Rubena Belime, ki je domžalsko obrambo mojstrsko preigral po desni strani, se je končala zadetkom za izenačenje, s katerim so si nogometaši Kopra na koncu le priigrali dragoceno točko. Težko se je bilo vrniti, ampak smo, kot se je vedlo, smo stisnili zobe, smo šli vsi skupaj in smo tudi mi dali gol. Nismo se posteli, do konca smo grizli in treba iti tako naprej. Tekma bila zelo težka, tako da je tudi točka zelo, zelo pomembna. Podobno razmišlja tudi koprski trener Milan Obradović, ki je z izkupičkom sicer zadovoljen, a dodaja, da bodo morali fanti že na naslednji tekmi odpraviti še nekaj napak v igri. Dosta nekih stvari koje smo se dogovarali nismo uspeli da sprovedemo iz razno raznih stvari. To je neka ona loša strana, dobra strana je što smo se vratili posle primljenog gola, što smo pokazali, imali smo moment možda i da damo taj drugi gol. Mojim momcima čestitam, definitivno ova grupa je iz utakmice u utakmicu, čini mi se pokazuje sve više potencijala i karaktera. I ja sam ponosan što radim sa njim.